tri vrste postopkov – kazenski, civilni in upravni. Vsi smo v nekakšnih razmerjih. Od nekoga nekaj kupim, drugemu nekaj prodam, z nekom se poročim, drugemu sem starš, k nekomu hodim v službo, nekdo me je oropal, s tretjim sem doživel avtomobilsko trčenje. Nekatera razmerja so mirna, druga precej burna, nekatera skrita, spet druga pod nadzorom mnogih institucij. V nekatera se zapletemo prostovoljno, druga se nam enostavno zgodijo. Vsakdo, delavec, delodajalec, kupec, prodajalec, sozakonec, ima v razmerju določene pravice in tudi dolžnosti. Toda, kako jih uveljaviti? To pa določajo postopki. V postopku sem, ko naročim izdelavo nove osebne izkaznice. V postopku sem, ko kupujem hišo. V postopku sem, ko mi nekdo grozi in to prijavim policiji. David je gorski kolesar in tudi trener gorskega kolesarjenja. Ker tekmuje na vseh večjih tekmah, uporablja drago gorsko kolo. Nekega dne po tekmi so tekmovalcu pomaga popraviti pedala. Ko se vrne nazaj, pa opazi, da njegovega dragega kolesa ni več. O ne, zagotovo sem ga pustil tukaj. Mogoče si ga je kdo izposodil. Skuša zanikati, kar se je najverjetneje zgodilo. Nihče o njegovem kolesu ne ve ničesar. Po dveh urah nervoznega in žalostnega teka po tekmovališču si prizna, nekdo mi ga je ukradel. Pokliče policijo, ki pride na kraj dogodka in popiše dogajanje. David prijavi tatvino. S tem sproži kazenski postopek. V Sloveniji imamo knjigo, imenovano Kazenski zakonik. V njej pa so zbrana vsa kazniva dejanja. Če je določeno dejanje zapisano v kazenskem zakoniku, ga je država s svojimi organi dolžna preganjati. V kazenskem postopku torej na eni strani nastopa država z vsemi svojimi sredstvi, na drugi pa osumljeni posameznik. Zelo neenakomerno razmerje torej. Barbara ima lepo hišo sredi neokrnjene narave, a do nje vodi samo ena cesta. Cesta čez Dragovo posest. Barbara ima uradno dovoljenje, da uporablja tako imenovano služnostno pot čez njegovo zemljišče. Nekega dne pa se Drago odloči, da bo na mestu, kjer je cesta čez njegovo parcelo, zgradil bazen in otroško igrišče. Ne dovolim ti več, da se voziš čez moje zemljišče, Barbara. Zemljišče je moje in na njem lahko zgradim karkoli hočem. Avto pusti na drugi strani, pred mojo ograjo in pojdi do hiše peš. Lahko pa se prideš kdaj okopat, ko bo bazen narejen. A možnost kopanja Barbare ne bo ohladila. Bes nam pove, da ji vožnje po tej poti ne more preprečiti. Ko Drago dejansko na cesto pripelje bagar, pa gre Barbara do odvetnika in skupaj se stavita tožbo proti Dragu. Stvar ne bo poceni, si misli Barbara, a jo bomo gotovo uspešno rešili na sodišču. Barbara je proti Dragu sprožila civilni postopek. To je postopek, v katerem sodišče odloča o pravicah in dolžnostih med njima. Učiteljica Ana bi rada konec junija organizirala šolski sejem na mestnem trgu. Na njem bodo otroci prodajali svoje umetniške izdelke in tudi potrebščine, ki jih ne potrebujejo več. Denar bo namenjen subvenciji šolskih izletov v naslednjem šolskem letu. Potrebujemo 16 miz za sejem, pove Ana ravnateljici. Ali si že dobila dovoljenje za organizacijo prireditve, jo hitro vpraša nazaj ravnateljica. Ne še, ji odvrne Ana nazaj. Kaj še čakaš? Pojdi danes, takoj po službi. Upravni postopki se običajno ne zgodijo kar čez noč. Ana še isti dan stopi v čakalno vrsto na upravni enoti, kjer skupaj z uslužbencem izpolnita vlogo za izdajo dovoljenja za izvedbo javne prireditve. Upravni postopek, ki ga je sprožila Ana, je postopek, v katerem država kot nosilka oblasti odloča o pravicah ali obveznostih posameznika. Vsi trije naši junaki, David, Barbara in Ana, so trenutno v različnih postopkih. Kateri se bo najhitreje zaključil, se bo za njih zaključil ugodno ali ne? Vsekakor imamo med tem nekaj časa, da si ogledamo tri ključne poudarke njihovih zgodb. Prvič, v Sloveniji imamo tri vrste postopkov, kazenskega, civilnega in upravnega. Drugič,
Kazenski postopek je povezan s kaznivimi dejanji, opredeljenimi v kazenskem zakoniku. Civilni postopek je povezan z odnosi med različnimi partnerji. Za upravni postopek pa gre takrat, ko nam država podeljuje določene pravice ali obveznosti. In tretjič, ker se ti postopki med seboj zelo razlikujejo, pri njihovem izvajanju veljajo tudi zelo različna načela. V katerih postopkih pa si trenutno ti?